Krško čara. Danes je prvi dan šole, a ne tiste, ki se pričenja vsakega 1. septembra. Danes je prvi dan novega čarošolskega leta v čarovniški šoli Krško čara. 7 ura bo odbila, krokar bo zakrakal, mi pa smo šele na pol poti, potarna Veronika. V Krško čari imajo namreč krokarja na mesto šolskega zvonca. Ko zakraka kra, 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 se pouk prične in ko se zasliši kra, se konča. Čisto preprosto. Prvi šolski dan, mi pa zamujamo. Če ni to slabo znamenje, zmaje z glavo Juri. Toda zvon 7-krat odbije bim bam. Prečudno. 7 je odbilo, a krokar ni zakrakal. Se čudi Val. Mladi čari, tako pravijo šolarjem Krško čare. Obstanejo in se spogledajo. Toda kako šele izbulijo oči, ko odpahnejo dvoriščna vrata. Šole ni, nikjer je ni. Izginila je. Tam, kjer bi morala stati Krško čara, je zdaj en velik, debel nič. To je strašna coprnija, je zaskrbljen Adam. Poglejte, tamle na drevesu je sporočilo. Veronika pokaže proti velikemu hrastu. Stopijo k drevesu in Juri na glas prebere. Urok nevidne Krško čare. Vsakih 300 let Krško čaro zadane urok, ki šolo naredi nevidno, učitelje pa spremeni v čarovniške živali. Urok nevidnosti lahko prekinejo le mladi čari. Zamešati morajo poseben čarobni zvarek. Recept zanj pozna le stari čarovnik Krakovet. A gorje, če jim ne uspe, bo Krško čara za vedno izgubljena. Tako pravi sporočilo. Abra kršdabra! Že na prvi šolski dan so mladi čari pred hudo preizkušnjo. Prišli so, da bi se v šoli naučili čarati in da se izmojstrijo v prave čarovnike. Ti otroci so bistri, kot le malo kdo. V zibko so jim bile položene čisto posebne moči in spretnosti. Zato so se jim odprla vrata najbolj znane čarovniške šole daleč naokoli. Toda, glej ga zlomka, Krško čara je vročena že na prvi šolski dan. Učitelji, vzklikne Val, poiščimo jih, zagotovo so nekje v gozdu. In ne traja dolgo, ko se zdaj z enega, zdaj z drugega konca gozda zaslišijo navdušeni vzkliki. Imam ga! Našel sem jo! Tu je! Ohoho, ga že peljem! In vse to pomeni, da so našli več kot eno živalco. Točneje, natanko 4. In na dvorišču se kmalu zbere pisana druščina. Mačka, petelin, pujs in sova. Nekam nenavadno krotke so te živali in pohlevno capljajo za mladimi čari. To so vendar začarani učitelji Krško čare. Kaj pa zdaj? Se Juri popraska po glavi. Najti moramo krakoveda, ki pozna recept za čarobni zvarek, se oglasi Adam. Mar ni to čarovnik, ki živi sam v tistem strašljivem pragozdu, modruje Juri. Pujs stopi naprej in pokima, kar mlade čare močno preseneti. Živali ne govorijo, a razumejo našo govorico. Pomagale nam bodo, se razveseli Veronika. In tako nenavadna čarovniška druščina krene čarovniški dogodivščini naproti. Ko hodijo ob veliki reki, si pripovedujejo zgodbe o skrivnostnem pragozdu in krakovedu. Starši, dedki in babice so jim jih pravili redko in še takrat šepetaje. Vedno z malo strahu, kakor da jim pripovedujejo nekaj, kar mora ostati skrivnost. Slišal sem, da zna krakoved pripraviti 1000 in en čarovniški zvarek, pove Adam.
Se spomnite zgodbe o strašnem zmaju Gurku, ki živi v pragozdu? Pristavi val. Zaprhuta sova in poleti z valovih ramen. Kam le leti? Pogleduje za njo Veronika. V tistem sova zaokroži nad njihovimi glavami in prednje spusti papirnati zvitek. Saprabolc, to je zemljevid skrivne steze, ki vodi do čarovnika Krakoveda, se razveseli Adam. Kile ga je staknila sova. Sova z višine vidi dlje od vseh drugih, zato ni nič čudnega, da najde še tako majhno reč, kot je list papirja sredi širnega močvirja. Zdaj čarovniška tovarišija ve, da je na pravi poti. Skrbno sledijo zemljevidu in se prebijajo skozi močvaro. In potem končno znajdejo se pred nenavadno kočo na kolih. Do dne vodi kratka lestev. Streha je iz slame in lubja. Pred kočo pa se kadi iz velikanskega črnega kotla. In kako se zgodba nadaljuje, si lahko preberete sami. Lahko si jo poslušate tudi na zgoščenki ali pa se odpravite kar na pravljično pot v Krško. Lepo vabljeni!